Mlin so uvrstili v program ravnanja s stvarnim premoženjem in ga odkupili že v preteklem mandatu, pojasnjuje župan Dušan Krštinc. Prejšnji lastnik, podjetje iz Kamnika, je imel z njim velike načrte, a jih je zaradi težav pri pridobivanju koncesije opustil. Da bi preprečili nadaljne propadanje te kulturne dediščine, je občina Mlin odkupila. Pripravljen je tudi restauratorski načrt, ki predpisuje določene vsebine. Se pa z Zavodom za varstvo kulturne dediščine pogovarjamo, dogovarjamo, v kakšni obliki oziroma kakšno zgodbo bi uvrstili v sam mlin. Seveda bo to v povezavi z mlinarsko dejavnostjo in pa tudi z turizmom. Mogoče kot neka restauracija z ogledom pač vseh zadev ali pa neka druga veja turizma. Odkup mlina je stal 68 tisoč evrov, prva faza obnove pa je ocenjena na od 70 do 100 tisočakov. V tem času smo na Zavod za varstvo kulturne dediščine poslali vlogo za izdajo pogojev pri sami obnovi strehe. Pripravljamo pa tudi popise del, s katerimi bomo izbrali najugodnejšega ponudnika. Dela naj bi stekla v roku enega meseca in bila končana v dveh mesecih oziroma še pred prvim snegom. Po obnovi strehe oziroma sporedno s tem bomo tudi pristopili k samemu projektiranju oziroma namreč za celovito obnovo bomo potrebovali projekt za gradbeno dovoljenje in pa seveda samo gradbeno dovoljenje in v sklopu izdelave te projektne dokumentacije bomo sporedno tudi že izdelovali vsebino oziroma umeščali vsebino v sam mlin. Dularjev mlin sicer zadnja 40 letja ni več v funkciji.